Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Za nami je zanimiv političen teden, v katerem se je dogajalo marsikaj od izseljevanja Karja Erjavca do končnega sprejetja pomembnih proračunskih zakonov. Ilegalni migranti vse bolj pogosto prečkajo mejo in ogrožajo varnost v Sloveniji. Tega naša vlada ne prizna, opažajo pa naši sosedi. O tem in drugih pomembnih temah bom govoril z mojima gostoma Petrom Jančičem in Milošem Čiričem. Pozdravljeni. Pozdravljena. Za začetek si poglejmo dogajanje in ozadje dogajanja pri sprejemanju dveh zakonskih predlogov, ki sta dobila veto v državnem svetu. Poglejmo. V ponedeljek dopoldne je bila seja odbora Državnega zbora za finance, na kateri so ponovno odločali o zakonu o izvrševanju proračunov Republike Slovenije za leti 2020 in 2021. Ocenili so, da zakon o izvrševanju proračunov za prihodnji dve leti, na katerega je Državni svet izglasoval odložilni veto, ni ustrezen za ponovno potrditev, a to očitno ni kaj preveč vplivalo na poslance, saj so proračun na popoldanski izredni seji tudi v drugo podprli. Povedal sem že večkrat, da je vsak odgovoren, ki nosi funkcijo, odgovoren za stanje v tej državi, za stanje tudi financ, proračuna in drugih zadev. In glede na to, da smo vsi partnerji nekako se zmenili, da mora iti proračun oziroma ZIPRS skozi in pa tudi interventni zakon, ker problem interventnega zakona je v tem, da če ne bo sprejet, se bodo sprostile zadeve v javnem sektorju in to po nekaterih ocenah pomeni 100 milijonov evrov. To pa vemo, kaj prinese za seboj in poruši celoten sistem, to so nagrajevanja, napredovanja in podobne zadeve. Šarec je dodal, da če bi interventni zakon padel, od tega nihče ne bi imel ničesar pozitivnega. Zato je najbolj pametno, da se ta zakon danes potrdi. Potem imamo pa celo leto čas, da uskladimo zadeve tako, da bo to dobro za državo. Očitno bi Marjan Šarec naredil vse, da bi še naprej ostal na poziciji, ki si je ni zaslužil z izidom na državnozborskih volitvah. Karel Erjavec je tako prevzel taktiko nadkoalicijske levice in je glasove Desusa za interventni zakon obljubil le v primeru, da bodo vodje poslanskih skupin LMŠ, SD in SMC s podpisom zagotovili, da bodo zakon takoj po uveljavitvi novelirali in določili izredno usklajevanje pokojnin v odstotkih. A Šarec in njegova ekipa so že večkrat dokazali, da je Šarčev podpis tudi dobesedno le znak na papirju. Precej bolj kritični do interventnega zakona pa so bili v poslanski skupini SDS. Glede izrednega usklajevanja pokojnin za leto 2020 v primeru gospodarske rasti več kot 2,5% in glede na to, da je državni zbor izglasoval, da se ne bi pokojnine povečevale nominalno, to pomeni uravnovili, kao vse isto, predloga zakona v Slovenski demokratski stranki ne bomo podprli. Ne bomo ga podprli iz več razlogov. Prepričani smo, da nominalno usklajevanje pokojnin pomeni tveganje, da je takšno usklajevanje nezakonito ali celo protiustavno. Prepričani smo, da takšen način usklajevanja pokojnin pomeni veliko tveganje za pokojninsko blagajno v prihodnosti in da je nominalno usklajevanje pokojnin, bi rekel, tudi zelo, zelo slab signal za vse sedanje vplačevalce v pokojninski sistem in tudi za bodoče. Magister Pogačnik pa je komentiral tudi proračun za leti 2020 in 2021, na katerega je državni svet vložil veto, a je bil v ponedeljek zopet v odločanju v državnem zboru. V Slovenski demokratski stranki smo prepričani, da današnje glasovanje za zakon o izvrševanju proračunov pomeni na dolgi rok slabši razvoj Slovenije, manjša konkurenčnost, na kratek rok pa pomeni više cene vrtcev in domov za ostarele. V SDS so še trdno prepričani, da občine potrebujejo više povprečnine. Vlada Marjana Šarca pa jemlje občankam in občanom približno 70 evrov po glavi. Poleg tega stojijo za besedami, da so pogosto občine boljši gospodar kot pa država.
In kako Šarec komentira nadaljni razvoj odnosov v koaliciji? Na dolgi rok smo vsi mrtvi. Hvala lepa. Hvala. Poznavalci pa pravijo, da je on že politično mrtev, le da tega še ne ve. Ja, gospod Jančič, vi spremljate dogajanje v državnem zboru od blizu. Pri sprejemanju proračuna in vseh teh spremljajočih zakonov je bilo celo vrsto zapletov. Nekako Karel Erjavec je v nekem trenutku odločil, da bo postal pogumek, kljub temu, da je leto, več kot leto praktično tiho sodeloval. Postavil kar odločen ultimat, na koncu iz tega ni bilo nič. Potrdili so vse zakone. Kaj se je dogajalo v zadju? Mislim, da to je bila bolj Erjavčeva igra, ni bilo veliko presenečenje. Tisto, kar se je dejansko zgodilo, je to, da je pri obeh zakonih manjšinski vladi to, da je šla skozi, omogočil zmago Jelinčič z svojimi glasovi. Brez njega bi oba zakona padla. To so se prej dogovorili. To je do tistega scenarija, ki ga je opisal gospod Miha Kordiš nekoč na Facebooku, ko je se je začudil, zakaj se dogovarja z Levico, če ima pa premier tudi cenejšo varianto. Ne? Bolj rekel, da verjetno se boji interpelacij pa tega, da mu bojo padali ministri, da je zato z njim sklenil dogovor. No? Zdaj z Levico nima več dogovora, je pa z Jelinčičem to cenejšo varianto povezavo dosegel. Tudi, kaj smo še videli v parlamentu, je to, da je pri izvrševanju proračuna gospod Polnar, to je predsednik odbora za finance iz Desusa, pomemben poslanec, vztrajal in glasoval proti v odboru in v državnem zboru zaradi prenizkega financiranja občin, zato je v odboru zakon padel celo. Ne? Zdaj v državnem zboru ima pa on manjšo težo kot samem odboru, njegov glas manjši, zato je tam šlo skozi z 48 glasovi. Tisto, kar se pa je zgodilo pri ta drugem zakonu interventnem o plačah pa pokojninah, je pa na nek način komedija te recimo izmedene koalicije. Ne? To usklajevanje v enakih zneskih, ki je sporno, ker dejansko ljudje so različno vplačevali in ni mogoče kar ljudem za to povečevati v vsotah, ki je treba v odstotku, da se ohranijo ta razmerja zaradi pravičnosti. Ne? To so izglasovali poslanci LMŠ-ja tudi. Večina poslancev LMŠ-ja je glasovala za to rešitev, ki jo je predlagal SAP proti vladi Marjana Šarca. Ne? In tu je bil Desus na nek način upravičeno jezen, ampak zdaj, ker bi jim vse skupaj padlo v vodo, tudi omejevanje rasti plač, so na koncu in v Desusu in v SNS glasovali proti načinu usklajevanja, oziroma za način usklajevanja, ki mu ostro nasprotujejo. Ne? In je šel zakon skozi in zapravijo, da bojo drugo leto poskušali to napako popraviti. Je pa čas še do konca leta. Dejansko je pa vprašanje, ali to usklajevanje pokojnin sploh bo, glede na to, da gospodarska rast precej pada, pogoji so znižali, vlada je predlagala 3%, v parlamentu so to znižali na 2,5%, medtem je zadnji podatek o četrtletni rasti samo še 2,3%. UMAR je v svojem negativnem scenariju napovedal možnost, da bi zaradi šokov v mednarodnem okolju bila rast še krepko nižja, v tem primeru bo to popolnoma nepomembno, ker pač tega izrednega usklajevanja drugo leto ne bo, kvečemu še lahko zgodi, da bo nujen rebalans, ker je pa ta proračun šel skoraj do limitov v predpostavki visoke rasti. Ne? Zdaj, če bo nižja, bo težko in vladi bo pa tisto pa res težko doseči to. Ne? Lahko je deliti denar. Zdaj so dejansko razdelili največ zgodovini sploh. Ne? To je zelo ugodno in zelo nenavadno je, da so se še ob tem skregali. No? Ja, kaj zdaj pomeni to za koalicijo? Ne? Nekako je zdaj odvisno od Zmaga Jelinčiča. Zmago Jelinčič vemo, da je na trgu. Ne? On bo zmeri tisto, kar bo obljubil, bo naredil. Tukaj tudi držal besedo, čeprav je imel veliko razlogov, da bi lahko drugače reagiral. Ampak zdaj ta uspeh v narekovajih, ne, proračun je sprejet, ampak treba je pa sprejeti še veliko zakonov, reform in tako naprej. Ta vlada je praktično operativno nesposobna, ne? Da bi karkoli spremenila, sploh še ob teh okoliščinah, če bo gospodarska rast še naprej padala. Ne? Jaz, pa ne samo jaz, ves čas opozarjamo na to, da treba skleniti nov družbeni dogovor. Ne? Mi pravzaprav imamo že dolgo časa problem to, da v resnici ne vemo, kaj hočemo. In zato se ukvarjamo z temi dnevnimi strmi, ne? In se to tudi pride do takšnih, kot je SAP naredil, pa potemarjavc, pa podobno, ne? Se pravi, izsiljevan, ne? Pa prej Levica, se pravi, barka ne ve, v kjero smer pljuje. Ne?
In če vi tega ne veste, imate konstanten problem. In brez družbenega konsenza, ki smo na novo dogovorili, pa definirali, kaj pravzaprav hočemo, bo imeli resen problem. Ampak ta družbeni konsens se dela vendarle zmeram tako, da se vsede ne, da to dela samo vladajoči. Družbeni konsens se dosega, da se vsi vsedejo skupaj. Tu smo malo zgrešili čase. Ne? O tem, kam bo država šla, voljivci odločajo na volitvah, ko zvolijo to, nikoli v zgodovini ni bilo res, zvolijo to ali pa drugo opcijo. To ni res in nikoli življenje to ni bilo res. Ne, problem je v tem, da pri nas ni res. Pri nas ni res, ker imamo tak proporcionalni sistem z veliko množico strank, ne, da na koncu zavladajo stranke, ki sploh ni volil velik delež voljivcev. To ni res. Da prezame oblast skupina strank, ki so v resnici izgubile volitve celo, ne, in ki imajo povsem različne cilje, kar je še večji hec. Ne, in se šele po volitvah začnejo dogovarjati, kaj so pravzaprav ponudili voljivcem. Ne, in potem sklenijo eno koalicijsko pogodbo, kot so jo tokrat, ne, ki je popolnoma neuresničljiva. In zdaj so neke teh stvari, ki so v koalicijski pogodbi jih zapisali, ne, že naredili. Recimo rekli so, da bojo takoj odpravili razlike pri odmernih odstotkih pokojnin za moške in ženske in zdaj so ravno sprejeli zakon, da bojo to naredili do leta 2025, ki nimajo denarja. Ne, in na tak način delajo to vse ostalo. Zdaj naša naloga tukaj je, da politiziramo ali da analiziramo. To, kar si zdaj govore, čisto politiziranje. Dobenega družbenega dogovora se ne da delati, to je nekaj v zraku, zato imamo volitve. Na volitvih mora ljudje odločati, problem pa je v volilnem sistemu. Ravno v tem si politiziral, ne pa analiziral. Naš volilni sistem ne določa volilnega zmagovalca kot takega, ker imaš vsak, kdorkoli je relativni zmagovalc, noben je absolutni. In zato je zmeren koalicija, ki se sklene, taka ali drugačna, ali predvolilna ali povolilna, je tista, ki prevzame. In to je naša realnost. Če bi kdaj študiral politiko, bi točno vedel, da je to pravilo kjerkoli drugje. In ne more biti drugač v takšnem sistemu, ki ga imamo. In zato je pa ta sistem izrazito slab za obdobje, ki ga imamo. In v tem, če bi mi hoteli to spremeniti, bi morali nujno sistem spremeniti, zato da bi ljudje vedeli, zakaj se odločajo. Zdaj nikoli ne vedo, kaj bo rezultat. Vedel so samo, edinkrat, ko so vedel, je pa takrat, ko je bil Demos. Je neko govorjenje, da moramo mi, da mora družba nekaj. Ni res. Družbeni dogovor ni družba. Politična elita je tista, ki odloča. Tako fantje, je. Ki so sestavili tole vlado. To je osnova družbenega dogovora. Fantje, ki so sestavili tole manjšinsko vlado, sprejemajo odgovornost za to, kaj so naredili in na naslednjih volitvah govoriš jih bojo ljudje politik, nagradili. Govoriš kot politik, ne kot analitik. Kaznovali. A lahko eno vprašanje. Kako bomo dosegli širši družbeni dogovor, če imamo koalicijo, ki se ne more med sabo dogovoriti? Ne, jaz se strinjam za to. To imamo resen problem, zato ker se pogovarjajo javno. Družbeni dogovori, ki se dogovarjajo taki, se prvo dogovarjajo v zaprtih krogih. In debatirajo. Zmeram se tako zgodil, kjerkoli zgodovini boste pogledali. Družbeni dogovor v zaprtih krogih, kako pa to je? Prosti, razumeš češče, mogoče, dajmo našo situacijo pogledati, da boš malo razumel, zakaj se gre v politiki. Tam je zelo preprosto, nova revija, na primer, ki je tista, ki je zagnala največ preobrata, ne, ki je spremenila stvar na nek način, ne, je prvo so se v zaprtem krogu dogovorili. Ko so imeli neko strategijo, je vse ostalo še teklo. Ti ne moreš se pogovarjati na splošno, to odprta razprava, pa bomo si debatirali. Ampak najprej moraš recimo vedeti, kaj hočeš, a ne? Seveda, najprej se moraš prvo dogovoriti, po pravilu je tako, da se moraš prvo najprej dogovoriti, kakšno je dejansko stanje. Mi se moramo okoli tega strinjati. Pa se mora dogovoriti, kaj hočemo. Potem se pa pogovarjaš, kako boš do tam prišel. Mi imamo vlado, v kateri največji uspeh je, kot pravi predsednik vlade, jaz sem sestavil vlado, vi pa ne, ne. Zdaj se pogovarjamo o nekih stvarih, ki so neprimerljive. Takrat so se pogovarjali o tem, da živimo v nekem totalitarnem sistemu in da ga je treba zrušiti. To je seveda bil čist drug problem, kot ga imamo danes. Danes živimo v nekem normalnem demokratičnem sistemu, v liberalni zahodni družbi, ki je relativno bogata in radimo neko učinkovito vlado, ki bo vedela, kam bo šla. Alternativ ni dosti. Običajno ljudje izbirajo na volitvah. Pri nas imamo volilni sistem, ki je pač hudo zmeden in velikansko množico strank in tak sistem so nam ti politiki sami spostavili. In zdaj, jaz mislim, da bojo morali oni tudi najti neki izhod iz tega. Se iščejo spremembo volilnega sistema. Mi glede morajo zaradi tudi ustavnega sodišča. Jaz upam, da ga bojo res spremenili, ker vodi v katastrofo dolgoročno. Lahko gremo iz te debate nekoliko na bolj konkretno. Ne? Recimo, preden dosežemo družbeni konsens ali karkoli, recimo, da bi ne glede na to, kako je sestavljena vlada in tako naprej, ta vlada spoštovala lastne zakone. Primer je financiranje občin, zaradi česar je bil soglasno izglasovan veto, zakon o financiranju občina jasno določa, koliko bi morali financirati občine, predvsem glede na vse zadolžitve, pa
niti to ne moremo zagotoviti v najbolj bogatem proračunu, kadarkoli je imela Slovenija. Ja, to sem hotel nadaljevati, prednje Peter skočil noter. Ne. Pač preprosti, glavni problem pri nas je v tem, da mi dejansko mislimo, da so vsi ostali nesposobni. In to je točno to, kar je vlada pravzaprav pokazala. Vlada kaže za svojim delovanjem, da misli, da so občine nesposobne in da bo ona namesto njih uravnavala in delala stvari, ker bo bolj pametno centralno vodila stvari. Medtem, ko mi točno vemo, da po definiciji je sigurno to, da je večja verjetnost, da bojo tisti na lokalnem področju dobro vedeli, kaj mora s tem denarjem početi, kot nekdo gora. To je po definiciji. Seveda je kaka izjema, ampak načeloma je to tako. In če bi tega se držali, potem bi tisto, kar se zdali, bi tudi in ta denar dal. In to bi bila najbolj koristna stvar, ki bi lahko naredili. Ker občine ne rabijo toliko raznih študij, da bojo nekaj stvar naredili. V občini se ve, kaj rabijo. V občini se ve, kako se to naredi. In ta stvar gre dosti hitrejš. Poleg tega imamo... To bi rekel, pa tudi, v čem je problem, ni tako težko ugotoviti, ni potreben družben dogovor. Ne? Če se je vlada zmenila sindikati in je dvignila plače ne, za 10%, zdaj, če gledamo v celoti v leto pa pol, ne, to pač pomeni, da v občinah rabijo več denarja, ker pa je tam treba poravnati stroške vrtcev in tega novega in to ni problem družben dogovor. To je pač treba najti denar. In konec koncev spoštovanje zakonu. Ne? Tudi občine ne morajo propasti na konc koncev. Zdaj, če daš premal, pa če si dvigno stroške, se mi v resnici vlada še neke zakone pripravlja, da bi neke stroške celo odzela občina, ampak mislim, da je to deloma tudi sprenevedanje. Ampak če gremo še na samo strukturo proračuna, ne? Smo v obdobju debelih krav, ta se zgleda nekako približuje koncu, ta največji proračun čez 10 milijard, pa nekako v njem ni razvojnega denarja. Izredno malo razvojnega denarja. Večino gre iz rok v usta. To je čas, ko bi morali ravno vlagati v razvoj. Ni investicij praktično, ni nekih sredstev. Vse gre pokojnine, obresti, plače, večina. Še veliko srečo imamo, ker zaradi tega obdobja rasti so tudi obresti trenutno na mednarodnih trgih za posojila zelo nizka in je država konvertirala z lastno velikansko zadolžitev. Nekod smo bili nizko zadolženi, zdaj smo že visoko. Ne? V posojila z dosti nižjimi obrestmi se je strošek za obresti v proračunu res dramatično znižal. Ne? To se lahko zelo hitro spremeni, če se kaj zaostri. Tako da zdaj smo v res nekih dobrih časih. Nažalost se zdi, da smo pa velik del tega vzgona ne, in spona, tudi gospodarska rast je kar nekaj let bila zdaj dobra, ne, dejansko porabili za ta povišanja, ne, za povišanja plač. Sej, to je res, da so ljudje vedno pravi v javnem sektorju trpeli, pa upokojenci so trpeli, pa študenti so trpeli, pa zaposleni so trpeli. Ne. Ampak na koncu, če vsem daš ti zmanjka za to, da kaj narediš ne, in država ne napreduje. In to, da nismo dovolj napredovali, je bil naš problem že v času socializma. Ne? In bi morali vzorno nadoknaditi ta zaostanek. Zato bi mogli na vseh področjih še malo bolj varčevati kot ene druge razvite države. Ne? In tu nam manjka to soglasje. Ali pa jaz bi rekel vizija politike, ker jaz mislim, da niso ljudje nič krivi. Politiki, elita mora imeti to vizijo in znati peljati barko naprej. Če pogledamo to, če bi se kregalo tem, a bomo gradili drugi tir, a bomo gradili tretjo razvojno os in tako naprej, realno se taka, da ne gradimo nič, ne? Nobene investicije velike nismo sposobni speljati, ne? No, če bi jaz razmišljal o tem, ne, jaz bi se dogovoril s Kitajci, da naredijo kompletno železnico v Dadužu. Ne? Pri zelo preprostega razloga, ki je bilo to daleč najhitrejš, ne? Pa najcenejš. Jaz bi bil tu izjemno previden. Zdaj, ravno kar se na to srečo v Angliji, ne? Ker je en od pogovorov tudi ta odnos do Kitajske, ne, do moči te države, ki raste in ravnanje Evrope, ne, ki je tu na nek način neprevidna, tudi pri uvozu kitajske tehnologije ne, in pri šibkosti teh razdrobljenih evropskih držav, ki takoj popustijo nekim državam iz druge skupnosti. Pa, mi smo že itak neka posebna država, ki namesto 2%, ne, kar bi morali namenjati za obrambo, namenjamo zgolj 1%, ali pa celo malo manj. Ne. Petar, gledaj, če boš daj dovolj komu, da dokonča besedo, ne, ker vidim, da ne možeš se zdržati, ne, imaš težave s trpnostjo. Preprosta zadeva je tako, ne, v ekonomiji stvari so take, da moraš na eni strani gledati stroške, na drugi strani dohodke, ne, relativno preprosto. Tudi moraš vedeti, zakaj, ker nimamo mi s proračunom, mi dejansko ne moremo razvoja delati. Ne. Tisti, ki misli, da bo s proračunom razvoj delo, tisti ne razume glih dobro stvar, ker smo mi premajhni za kaj tacga. Lahko pa ustvariš pogoje.
da je to izvedljivo, da to lahko narediš. In ti mora biš dogovor o temu, razumem, kako bomo, kaj pomeni recimo davčna reforma, je tipični primer, s kateri se dogaja. Potem reforma javne uprave v smislu tega, kako hitro mora skera stvar biti, kaj mora narediti in podobne stvari, je zelo, zelo pomembna. Tudi to, koliko časa čakaš kje, ne, je zelo pomembno in tako dalje. Kako hitro boš dobil? Ogovoriti o kakem razvoju, dokaj ti 2-3 leta čakaš na dovolenja, zagraditi nekaj, ne, vse skupaj. Pa komu to lažemo? To zdaj ni imelo zveze za Kitajsko prvič, drugič bi pa to rekel. Počakaj malo, daj strpi se malo. Se da, malo moraš dihati, pa gre. Ne. Glej, preprosto, če bi ste Bidena poslušali, ne, pa ker imate nekaj zelo dobrih stvari, ki razlaga, zakaj so oni zaustavili Kitajsko in na kak način so naredili. Imate krasne intervjuje, ne? In se da res fino videti, v čem je problem. Ampak tam ni problem za železnicami, pa s takimi stvarmi. Problem je, kjera vrsta tehnologije kam daš. In tu pa je problem. In pri njih je glavni problem, ki ga imajo oni pri Kitajski, je to, da Kitajska je bila bezcarinska, se pravi, imela apsolutno prednost, da je delala od 300 tisoč študentov, ne? Ki jih plačuje Kitajski, ki jih dela v ZDA, ne? Ki jih Amerika plačuje, jih je večina delala v obrambni industriji, v razvoju obrambne industrije in so oni naenkrat pogruntali, da njihov razvoj delajo Kitajci, ki seveda lahko istočasno tudi prenašajo znanje in tako dalje. Ampak če gremo na Slovenijo, bomo dal sam eno pod vprašanje. Mi imamo bolj resen problem. Ne zdaj, da se bomo mi kregali okoli tega, bojo Kitajci delali, ali bojo Nemci, ali Turki. Mi najbolj nujen projekt, ki se je mudilo, ne vem kako, drugi tir, se praktično ne premakne. Tretja razvojna os se ne premakne. Eno leto zamujamo s karavanškim predorom, zdaj se zaključuje. Mi imamo osnovni problem, da nismo sposobni projekta začeti. Kaj šele, da se bomo pogovarjali, kdo ga bo delil? Drugi tir je popolnoma nepomembna stvar, s katero se mi za oči zamajamo. Tretja razvojna os je pa izrazitega pomena. Če boste gledali multiplikatorje, kdaj bi bil drugi tir v redu? Če bi mi govorili o kompletni železnici. Če pa mi govorimo o drugem tiru, pa nehajte se šaliti. Ne? Sam to bi rad rekel, ko si govoril o proračunskem financiranju infrastrukturnih projektov, da se to kao ne da. Ne? Kako se ne da? Slovenci, ne, razvoj pa proračun. Slovenci isto. Točno vemo, ne, da so vse železnice v tej državi in to bistveno boljše, kot so danes gradili v času Avstro-Ogrske Avstrijci iz proračuna, z državnega denarja. Dvotirne, prek cele Slovenije do Trsta in je železnica bila ves čas dvotirna in je delovala super. Pa ne samo to, tudi vse druge. V času socializma so to samo razmontirali in vozili na jug. Imamo nas bistveno slabšo omrežje kot takrat. Niso znali narediti niti nekih avtocest, ki so jih znali Nemci narediti že pred drugo svetovno vojno. Šele ta moderna država je naredila neke avtoceste, pa še to posojili. Ne? Ni res, da država tega načeloma ni sposobna narediti. Naša država ni sposobna za infrastrukturo poskrbeti in to je velika sramota. To je temelj, da deluje država. Ne? Infrastrukturo, ki jo ima, smo jo podedovali iz Avstro-Ogrske, nekaj pa tudi socializma, recimo na področju zdravstva, recimo kako so tam naredili, pa tudi tam se mrskaj danes lomi. Tako da bojo pa te probleme rešili nam Kitajci ali pa Rusi, mislim, da to je pa strašna iluzija. Mi moramo vedeti, kaj hočemo in za lastno infrastrukturo sami poskrbeti. Zdaj, koliko bomo tujih investicij noter dopustili, to je naša stvar, ampak to ne bo rešilo sposobnosti upravljanja države, ki ni dobra. Jaz sem velika država, se o ekonomiji stal pogovarjati. Ne? Zato, ker ti imaš politične stališče, ne pa ekonomska. Ne? In dejstvo je, da infrastruktura je pomembna. Ne? Je pomembna, ampak reči, da železnice, da so zdaj boljše, slabše, kot so bile prej, to pač preprosto ne drži. Ne? Je pa res, da so bile takrat, če govorimo o ravni, svetovni ravni, kako so se takrat nahajale, so bile takrat železnice na svetovni ravni, zdaj so pa, kaj pa vem, kjer je raš. Izmeri tam. No? Iz Maribora do Graca je bila dvotirna železnica, ki jo zdaj spet gradijo, ker je bila mest podrta. O tem se pogovarjamo. Samo da je nekdo pozabil zgodovino. Slovenija nisem Maribor. Ne? Spoštovana gosta, to zanimivo debato bomo nadaljevali po kratkih oglasih. Dragi gledalke, dragi gledalci, glejte nas naprej. Gosta imata različne poglede in to je zmeraj zanimivo opazovati. Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v oddaji Kdo vam laže v zanimivi debati, ampak gremo na naslednjo temo. Te se ne bomo izognili, ker je seveda povezana z učinkovitostjo upravljanja države.
Vsak dan več ilegalnih migrantov, vsak dan več prehodov, zunanje meje so zaprte, Avstrijci to ugotavljajo, naša vlada pa ne. Poglejmo prispevek. V obdobju od 1. januarja 2019 do 31. oktobra 2019 so policisti na območju Republike Slovenije obravnavali 14.066 ilegalnih prehodov državne meje. Število se je glede na enako obdobje preteklega leta povečalo za 71,8%. O teh alarmantnih podatkih pa se je razpisal celo avstrijski Kronenzeitung, ki je bil kritičen do Marjana Šarca, kako lahko kljub tem številkam zatrjuje, da je varovanje meje dobro. V Slovenijo je v omenjenem obdobju prišlo kar 8.178 več migrantov kot leto prej. Poleg tega so Avstrijci razkrili, kako Šarec nima hrbtenice in krivdo za lastno neučinkovitost vali kar na Hrvate, rekoč. Če bi Hrvaška tako dobro varovala svoje meje kot jih mi, bi k nam prišlo tako malo migrantov kot zdaj v Avstrijo, ampak to se ne dogaja. Magister Branko Grims na to pravi. No, Šarec je pravo barvo pokazal z nakupom oklepnih avtomobilov za potrebe vlade in pa s ogromno ograjo okoli svoje hiše. Očitno pa ni sposoben ne on, ne njegova vlada zaščititi Slovenk in Slovencev, državljank in državljanov pred ilegalnimi migranti, ki dobesedno v poplavi vse bolj prihajajo v Slovenijo. Zdaj jih na mesec pride več, kot jih je v celotnem letu 2017. Poleg tega Slovenija vse bolj preplavlja migrantski kriminal. Spomnimo se le na nekaj zadnjih incidentov, ki so pretresli Slovenijo. Divjanje po cestah tihotapcev ilegalcev, ki ogrožajo ves promet in se končajo smrtnimi izidi. Posilstvo in poskus posilstva študentk, ki ju je zakrivil prosilec za azil in poskus uboja taksista in umora policista, za kar je bil Iračan kaznovan zgolj 6 leti zapora. Odvetnik Blaž Kovačič Mlinar je ob tem na Twitterju zapisal, to pa je zgrešena kaznovalna politika. Za vsako premožensko kaznivo dejanje se danes dobi več, na primer rop, velika tatvina, zloraba položaja in tako dalje. Ena kazniva dejanja brutalno kaznujemo, druga pa takole. Zadnji izmed incidentov pa se je zgodil v petek v nočnih urah v centru Ljubljane, ko je moški kričal islamistične parole. Toda policija je v komentarju dogodka izjavila, da je šlo za osebo s psihičnimi težavami. Gre za primer zanikanja oblasti, da imamo tudi v Sloveniji težave z grožnjo islamskega radikalizma. No, posod po Evropski uniji, kjer pride do kričanja Allahu Akbar, se potem govori o duševnih motnah. Zdaj tisti, ki so bolj sarkastični, potem rečejo, da je tak ne moreš biti pri zdravi pameti radikalni islamist. Verjemite, to ni zadnjič, da bo ta klic grmel po Sloveniji in to bi nas moralo vse zelo, zelo, zelo skrbiti. Zaskrbljujoči pa so tudi podatki, da je v letošnjem letu policija v azilnem domu Vič posredovala kar 24-krat, torej povprečno več kot 2-krat na mesec. Šlo je za primere groženj, udarjanja, pretepov, nasilja, nesramnosti, žaljivosti, povzročanja občutka ogroženosti, ponižanosti, prizadetosti in strahu ter neupoštevanje odrejenih zakonitih ukrepov ali odredb uradne osebe. Mimo grede, Evropsko sodišče je odločilo, da države članice Evropske unije nimajo pravice vreči prosilcev za azil iz azilnih domov, niti v primeru, ko so ti nasilni. Z nasilnimi migranti pa se soočajo tudi prebivalci ob meji. Delajo pa celega hodiča, ne? Kradejo, razbijajo, zastrašijo ljudi. Zidar nam je zaupal, da jih niti kazni za vaške straže, ki jih je sprejela Šarčeva vlada, ne zaustavijo, saj za prebivalce v tem koncu Slovenije nihče ne poskrbi. Pokljukar laže, da se krkadi, Bobnareva laže, tot Katičeva, da ne govorim in tako naprej. Dele ne pride pogled, kako so rampe vse odprte, kako se po noči vozijo ilegalci čez, kako so Mavretičevi švercarki ilegalcev naredili asfalt do meje gor. In ljudje tele, ko so jim naredili kazniva dejanja, pričakuje od vseh teh idiotov, da jim bodo povrnili škodo. Kot v Negor, kaj že, ko so mu kombi ukrali, ne mu povrnejo, ima še zmeraj gume pripikane, ne mu povrnejo škodo. Kako se že piše on? Prus,
tudi on iz Vinjega Vrha pričakuje, da bodo odškodnino za onega golfa, ko so ga ukradli pa razbili mu gume. Tudi Možakar iz tam, ko so ga ugrabili, pričakuje, da se bo pošukašno pravičati in povrnemo škodo. Obrnili smo se tudi na Urad vlade Republike Slovenije za oskrbo in integracijo migrantov, kjer so nam razkrili, da je v slovenskih zaporih 23 prosilcev za mednarodno zaščito ter 3 tujci, ki so podali zahtevek za uvedbo ponovnega postopka. Ko vam bodo torej levičari govorili, da so migranti miroljubni, se spomnite na uradne številke. Ja, razmere na meji, pa ne samo ob meji, tudi zdaj že v notranjosti Slovenije, se slabšajo. Naša vlada se pa dela, da ni nič narobe. Avstrijci opažajo probleme, vsi jih vidimo, samo naša vlada ne. Ja, to dela zelo narobe, ne? Zato ker te so stvari so zdaj že tako jasne pa tako vidne, ne? Da se jih res ne da skrivati. Ne? In v resnici ljudje se organizirajo zato, ker ne zaupajo. Ker se bojijo, ker jih ni drug ne ščiti, se sami organizirajo. Ne? Problem je v tem, da če se bo tako nadaljevalo, da bo prišlo to do ekscesov. Veste, ljudje, ko ti vdirajo noter, prej slej bo nekomu vdrli noter v hišo, ki on živi. Ne? Ljudje, ko se branijo, se bojo branili. Ne? V Beli krajini imamo dovolj pušk pa orožja doma. Ne? Tam je vsak drug lovc. Ne? Vse skupaj. To ne bo šlo, ker mi Belokranjci smo načeloma zelo tolerantni ljudje. Sprejemljivi, dobrodušni. Ne? Veste, pri nas, če prideš, pa raviš, mame, date, lahko malo vode dobim, te rekla, evo ti malo vina. Ne? Sploh ni problema, ne? Ampak če ti pa zelo pa težko prenašamo to, da nam nekdo uničuje stvari, da se zjutraj ne moreš stati, da ti vse posod poskačejo. In dejstvo je, da je tega zelo dost. Ne? In jaz sem že na Twitteru zapisal, ko sem mi povedal, kaj je bosanski minister v Skopju povedal, ne? Po slabih 2 tedna nazaj, ne, je lepo povedal, bosanski minister za sigurnost je lepo povedal, da so oni imeli 60 tisoč migrantov. Ne. Mi smo jih cirka 14 tisoč registrirali, ne. Od tega jih je bilo, mislim, 7-8 tisoč ne bi jih bilo gor na unem. Ne. Ja, kje so ostali? Kje so ostali migranti? Ker to, kaj jih policija jih prime, precej jih prime. In policija dosti dela, ampak to je premalo, ne. In dejstvo je, da pri nas imamo zelo sposobne ljudi, se pravi zelo sposobne policaje, ki vejo kako da imamo DICAF tukaj, ki se ukvarja s celim povezavim s policijami. Se pravi, da to, da bi to organizirali pa naredili, ne bi bilo kakšnega posebnega problema. In bi lahko organizirali mnogo boljši sistem, kot ga imamo sedaj, ampak če seveda vi zatiskate oči pa rečete, da vse imamo vse pod kontrolo, ja, kaj se bo zgodilo? Dobili bomo resne neke spopade preraslej in ljudje se bojo organizirali. Veste, namesto, da bi mi vodili organizacijo, da bi policija to imela, pa ona imela neke za pomoč ljudi, da bi jih obveščali, pa potem specialne enote, ki bi to razčistile, pa je bilo. Ne? In seveda neke, še ena stvar, ki je zelo pomembna. Ne, ne vem, kolikrat smo že povedali o temu. Ne? Veste, pravna država pomeni spoštovanje zakonov. In ob dublinskem dogovoru, ne, naprej, ne, vemo, kaj pomeni varna država. In jaz mislim, da bo tukaj treba striktno stopiti na to stališče, striktno biti zelo oštren do tega, ne, resno vračati nazaj, ne, zato, ker če ne nam bo, ker mi ne moremo kontrolirati drugačne stvari. In nam se bo dogajali te stvari vse več in več in potem bo prišlo prej sledo tudi nekega obračuna. Veste, ljudje se bojo branili, so se vedno in se bojo tudi zdaj naprej branili. Zdaj je samo še, v nek trenutek se je zazdelo, da je predsednik vlade dojel problem, sklical svet za nacionalno varnost, na sklicu smo mislili, da bo govoril o problemu ilegalnih migracij, v resnici je govoril o kako bodo preprečili samo organizacijo ljudi. Ne? Popolnoma, po moji oceni, narobna reakcija. To bi rekel, ta svet za nacionalno varnost je pokazal, da je vlada dejansko popolnoma zgubljena. Varnostne službe v Zahodni Evropi, pa tudi na Balkanu, pa tudi takšni organi so se med tem ukvarjali z vprašanjem posledic tega, kar se je zgodilo tam, kjer so pač Turki zasedli Sirijo, so se Američani umaknili in so na taborišče razpuščena in gre kup borcev te islamske države, njihove soproge in otroci, zato zdaj tam odhajajo. Torej prihajajo nazaj v Nemčijo, tam imajo že en mesec manjšo paniko, kaj z temi ljudmi, kako to nadzorovati, ne? Ker to je veliko varnostno tveganje. Pred enim tednom je bila velika panika v Bosni, kamor jih tudi prihaja cel kup
Vejo, da pridejo, ne, so obveščeni. Najprej je šlo po tihem, ne, potem je notranji minister, mislim, da je notranji minister tam znorel, ker mu nobeni nič povedal, ne, in je to veliko varnostno tveganje. Pri nas, ne, se pa ukvarja naša vlada, pa naša koalicija, kamor opozicije, pa predsednika republike, pa predsednika državnega zbora sploh ne povabijo, ker je to kao brez veze, z Andrejem Šiškom. Kot največjo nevarnost v Evropi. Ne. To kaže to, ne, da so živijo na čist drugem planetu. Se, mora biti je res, da iz Slovenije ni zelo dosti borcev še živih. Nekaj jih je tudi iz Slovenije tja šlo. Ne. Ampak paste, če jih je bilo pa tam dosti iz Bosne in se zdaj vračajo v Bosno in imamo mi mejo odprto, kot jo imamo, kot je kolega lepo opisal, ne. Imamo celo potek, vsi vejo, da pri nam se da priti preko, ne, in da imamo tudi azilni sistem narejen za to, da lahko potem bežijo na zahod 9000, vrnemo 4000 pa preko našega azilnega sistema, vsi pobegnejo v Italijo, to vsi vejo. Samo temu služi in čist nečemur drugemu. Ne. In seveda je lahko del teh ljudi, ki so pa res nevarni, ki lahko poskusijo še kaj narediti v Evropi, pride v Slovenijo. Na ilegalne načine nam povzroči tudi to, kar je premier pred kratkim rekel, da se lahko zgodi kakšna eksplozija. Ampak se ne bo zgodila zaradi tega, ker je ustavno sodišče prepovedalo uporabo nekih masovnih sredstev za preverjanje tablic, ampak zaradi tega, ker se oblast ukvarja z nekim brezveznim Šiškom, ki je lahko za koga tudi varnostni problem, ne vem kaj, ampak v primerjavi z temi realnimi problemi je to popolnoma brez veze. No, pa če bi bil toliko pomemben, bi pa res potem mogel povabiti predstavnike drugih vej oblasti, ne? Ker ne more vlada sama obračunati z neko izvenparlamentarno stranko, ki je noben ne voli. Ne? Tudi neugledno. No? Če že res mislimo, da je tak problem, se pa treba med vsemi vejami oblastmi zmeniti, pa jaz mislim, da ni, ampak tu so razlike. No? Da, ne prave varnostne probleme smo pa zgrešili. Ne? In tudi ne, se bojim, da manjšinska vlada ni sposobna tukaj dosti premakniti. No? Brez sodelovanja gotovo ne. Pa tudi napačna sporočila devamo v tem zadnjem primeru 6 let za napad na taksista pa na policaja, to je res smešno. Če bi vsaj take ekscese strogo kaznovali, bi verjetno tudi zmanjšali te dogodke. In to ob temu, ne, da kot je povedal en predstavnik sindikata, enega policijskih sindikatov, ne, da je najnižja zagrožena kazen 10 let. Pa kljub temu so šli 6. Mislim, to so stvari, ki so res napačna. Tukaj pri takih napad na policista, napad na uradno osebo, z nožem, pa to treba najstrože kaznovati. No, pa tu gre najstrože. Tukaj še za to narodno ozadje, ne, da je ta nizka kazen, pa nizka, no, ta kazen posledica dogovora v resnici tožilke z tem obtoženim migrantom, Ta dogovor omogoča pravno ureditev zato, da bi sodišča privarčevala, da se tam sodnik ne rabi mučiti, oni vse preizmenijo in podpišejo. Ne. Težava pa je, kot se je pač zdaj pokazalo in je to tožilka tudi potrdila, da je ta tožilka v preteklosti podpisala neko peticijo proti temu, da se migranta Ahmada Sirca pred 2 letoma ne sme vrniti na Hrvaško. To je bila neka politična akcija levice, v vladi SD-ja pa levice v parlamentu, ki je bila takrat v opoziciji, proti SMC-ju, ministrici notranji, ki je probala izpeljati to vrnitev na Hrvaško. Ne. Takrat, zdaj, sicer tožilka pravi, da to ni bilo nič zveze z njenim delom, da je šlo za človekoljubno dejavnost, da je branila tega migranta. Ne. Ampak vtis, ki pa javno nastane, če se državni tožilci ali pa sodniki direktno vključijo v politiko, podpisujejo neke peticije, zahteve, kako je treba ravnati do, v primerih celo nekih sodnih razsodb, ker tu je šlo za velik sodni spor notranjega ministrstva, ki se je leto pa pol pravdo s tem migrantom celo na Evropskem sodišču, ne, in potem dobil spore. Če se tukaj pojavijo in potem sodijo v nadaljevanju kot neutralne osebe, ne, ki ne bi smela politika vplivati, ne, na njihove odločitve, mislim, tis ni dober. Ta vtis je neroden, ne? Še posebej v tem primeru, ko so dejansko policisti prizadeti. Njih je pa strah. Oni zagotavljajo varnost. Imamo že enega policista, ki je umrl. Res, da se tam govori, da je šlo za migranta, ki je prišel iz Nemčije, ki je bil neravnotežen, neuravnovešen, ne? Da je šlo za nesrečen slučaj. Ampak, ko si mrtev, si mrtev. To je strašno. Ne? In jaz se razumem policiste, da pač rajo pri tem, da tiste, ki pa se na njih spravijo, je pa treba ostro kaznovati. Pojavlja se še en problem. To, kar je govoril gospod Jančič,
Slovenija zaenkrat ni ciljna država, želijo prijeti v Slovenijo in tukaj pobegniti v Evropo, ampak Italija in Avstrija že ukrepa. Kmalu bodo zaprli meje in bo to nemogoče in bodo ti ljudje ostali v Sloveniji. Lete, mej se ne da zapreti. Ne? Oni, tisti, ki hočejo priti, bojo prišli to čez. Ne? Bojo mogoče dlje časa se zdržavali tukaj, ne? Ampak bojo prišli čez. Nemogoče zapreti meje. Ne? Popolnoma. Ne? Razen, če imaš zidove, pa še, vse veste, tudi na Mađarsko pridejo. Ne? Ampak kakorkoli gledano, ne, ti moraš vendarle, če bi je treba onemogočiti in tako postaviti, da se ljudje počutijo varne, da imajo občutek varovanja. Na Mađarskem imajo občutek varnosti, pa nas ljudje nimajo tega. In kaj se še dogaja, bolj ko mi skrivamo te stvari, pa bolj ko prikrivamo take stvari, več je govoric. Ne? In potem dobivamo razne podatke, razne situacije tako dalje in vedeti morate, da ljudje je dejansko vse bolj strah. Ne? Seveda v Ljubljani se ti drugače počutiš. V Ljubljani, če ne greš glih na Roško, ne, ali pa kaj tak, ne, bo srečal, pa ne bo srečal. Ne. Plus tega ne veš, kdo je turist, kdo je azilant, ne, ker imamo in to turistov. Ampak pa, zgodilo ne. Se je že posilstvo v Ljubljani, dve celo. Ne. Ja, ampak sej, hočem reči, to se dogaja. In blasta prikritja javnosti. Tak, to je, policija to je, ni obvestila, da se je zgodilo posilstvo na javnem kraju, na Metelkovi in potem so povedali, da v primeri vseh posilstv to prikrivajo. In mediji niso nič protestirali, medijem se zdi vse to v redu, normalno. Ne? In potem pogledamo tisto isto peticijo, takrat proti Ahmadu jo najdemo note vse ključne novinarje in urednike največjih medijev te države. Paste, ne? Ampak zdaj, ko gre oddaja proti koncu, zanima me, zakaj? Zakaj se vlada tako odziva? To je meni nerazumno, ni nekega racionalnega razloga za prikrivanje, za neukrepanje. Jaz ne bi rekel, da se samo vlada naša. Mislim, da je to že kar nekak v Evropi kar neko splošno stališče. Jaz mislim, da v glavni imamo ljudi, ki se ne želijo soočiti z realnostjo. Ne? Ljudje želijo, enostavno želijo prikazati boljše, zato ker so odvisni od vsakličnih volitev ne? In ves čas hoče prikazati, da so stvari boljše. Ne? Pa boljše. Vendar včasih je v načeloma doskrat je to res, ne? Je to lažje. Ampak so pa stvari, ki se jih pa ne da. In tam, ki imate vi javno pozornost in na migrantih je resno javna pozornost, to ne morete prikriti. Je neizvedljiv. Je treba ravno obratno, če želite, da se varnost je pa osnovna stvar za želja od človeka, ne največja potreba, ker ima še varen. In če se ljudje ne počutijo varno, gledajte, oni, da to pa ne mogoče prepreči, da se bo ljudje vaške straže postavljali v takšni ali drugačni obliki. Zato, ker tam, kjer se to dogaja, ker ljudje hodijo, ljudje se hoče vsaj malo počutiti varno. Tu vem, da je bil bolj natančen. No? Zdaj, nekaj je že res, da je, ni lahko rešiti teh problemov. Ne? Ne bi to rekel, da tudi to ni res, da se meje ne da bolj zapreti kot so. Ne? Se, zdaj so različno odprte. Ne? Proti Avstriji je nek nadzor uveden, Italija je še zelo odprta in migranti v glavnem grejo tam prek. Ne? To je velika težava. Ampak če si natančen, moraš vedeti, jaz sem rekel, da se jih ne da popolnoma zapreti. Ne pa, ja, da se jih ne da. To sem te rečeno, ampak ko pa govorimo o politiki, ne, pa ni res, da so tam vsi enaki, ne, da si vsi kaj želimo. Imamo zelo različne stranke. Imamo v vladi stranko in eno v opoziciji, ki se zavzema za odprte meje, za migrante in za koridorje, da bi lahko vsak prišel v Evropo. To odkrito zastopajo. In od teh strank je vlada Marjana Šarca odvisna. Oni so proti ograji na meji in nadzoru meje. To je dejstvo. Levica to stališče zastopa in deloma tudi SD. Javno. Tudi večkrat so povedali, da so proti vsaki zaostritvi azilne zakonodaje, čeprav vemo, da je tam luknja. Ne? S tem imamo upraviti. Takšna je ta vlada. To je prav ljudem povedati. So neke druge stranke, ki se zazemajo za drugačne rešitve. Ene bolj kompromisne, druge bolj radikalne. Ni res, da so vsi isti. Niso pa rešitve lahke, ampak mislim, da rešitev zdaj ne najdemo tudi zaradi tega notranjega nasprotovanja, ki se je videlo ravno v tistem primeru tega gospoda iz Sirije. Ne? Jaz ga osebno sploh ne poznam. Ne? Ampak tam se ta dva principa udarila. Sej celo v Ljubljani so se demonstranti stepli skoraj. Eni in drugi. Eni za odprte meje. Ne? Res imamo pač skupine v slovenski politiki, ki se zazemajo za to, da je treba
ograje na meji podreti in vsakega spustiti v Evropo. Pač imamo. In ob šibki vladi, ja. Vlada radi... In to je temelj te vlade, to pa še več hec. Samo spet, da bom natančen, jaz sem govoril o vladah večine evropskih držav, ne pa o naši politiki. Pri nas je pa se popolnoma strinjam s teboj, ne? Imaš prav, imamo problem, da imamo stranke, ki se zazemajo, za, ki ne razumejo najbolj preproste stvari. Da ena stvar je pravica, druga stvar je pa dolžnost. In bez dolžnosti tudi pravice ne more funkcionirati. In dolžnost je, da če prihajaš v to državo, da prideš na način, ko se prihaja v to državo, čez mejne prehode, tam, ko se pokaže dokumente in če, si, če se že prosiš za azil, ne, moraš biti koristen član te družbe. Se pravi, se moraš potruditi, da boš dal svoj doprinos te družbi, ne pa, da boš to družbo vse čas izkoriščal. In to nima veze, kakšne nacionalnosti je, barve, kože, veroizpovedi. Mi imamo enak odnos tudi do Slovencev, ki so recimo temu paraziti. Ne en oni, ki so bolani, pa ki ne morejo. To je druga stvar. Z takih drugačnih razlogov nekdo ne more. Zato so prestrezne mreže socialne. Ampak če pa nekdo parazit, da načrtno pride sem samo zato, da bo dobil socialno podporo, glejte, to pa stvar ne funkcionira. In jaz sem ves čas proti temu. Ja, spoštovana komentatorja, za konec. Janez Janša je rekel, ta vlada ne bo zdržala do konca, vsaj ne v taki obliki. Gospod Jančič, vaša ocena? Jaz mislim, da si poslanci po enem letu ne želijo tvega, da ne bi bili zvoljeni in to dela v korist tega, da bo vlada še nekaj časa vzdržala. Lahko pa da tudi v kakšni drugi obliki, to si pa ne upam reči. Bomo videli rekonstrukcijo vlade v prihodnjem letu? Veste, glavna stvar bo tem, kaj se prej omenil, če bo prišla kriza ali ne bo. Ne? Če ne bo krize, ne, je čisto možno, da zdrži praktično skoraj do zadnjega leta. Ne? Ne, kaj je, tisto leto zadnje je vse možno, takrat so druge kalkulacije. Ne? Ampak prej pa težko, če ne bo kriza prišla, da bi razpadli. Ne? Ja, spoštovana gosta, hvala za vajne komentarje in zanimivo oddajo. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, za danes je bilo to vse. Vidimo se prihodnji teden v isti oddaji. Hvala lepa in lahko noč.